Hvala, Mina, ker si ponovno se oglasila. Ja, veš, kaj me najprej zanima, a bi lahko, glede na to, da sva danes zbrala eno temo, ki je precej specifična, tako kot zadnjič je bila, ampak a lahko poveš mogoče v organizaciji Drogart, pa v tej svetovalnici Drogart, kakšna je tvoja vloga, pa s čim se tam ukvarjaš, ano? Tako da malo konteksta ustvarva za temo. Okay. Ja. Ja, na Drogartu, to je nevladna organizacija, kjer se ukvarjamo z zmanjševanjem škode zaradi alkohola pa ostalih psihoaktivnih snovi. Zdaj obstajamo že od leta 99, začeli smo tako zelo na low key, a ne? Pa se je pa zadeva kar precej razširila, tako da obstajamo zvesti svojemu poslanstvu zmanjševanja škode. Zdaj, moje delo na Drogartu je pa predvsem usmerjeno v svetovanje, pa v psihoterapijo za ljudi, ki imajo težave z uporabo drog. In tudi v sklopu Drogart svetovalnice delamo na način zmanjševanja škode. Se pravi, delamo po konceptih psihoterapije zmanjševanja škode, ki predpostavlja pač vedno človeka damo zmeri v center, ne? Se pravi, uporabnik, klient, pacient, kakorkoli mu že rečeš, je tisti, ki nekako prvič pride na svetovanje, pove, kje ima težave, kje on percipira težave in potem delamo v sklopu tega, da se tveganja čim bolj zmanjša. Ne? Se pravi, ni nujno abstinenca, za ene je recimo dosega abstinence nemogoča ali pa prevelik cilj, eni si tega niti ne želijo, ne? Želijo samo neko bolj kontrolirano uporabo drog, nekateri želijo res abstinenco, skratka, zelo delamo individualno, zelo širok delamo tudi s človekom, s njegovim širšim socialnim okoljem, ker to je pač pri težavah z uporabo drog zelo, zelo pomembna stvar, ne? Da se vklopi vse vidike človekovega življenja, ne samo substanco, ampak tudi ostale stvari. Ne? Ja, kako pa ste zdaj recimo med to krizo, ki je bila epidemija koronavirusa, kako ste delovali, pa veš, kaj me zanima, a je bilo, ker nekako si predstavljam nekdo, ki ima mogoče težavo ali pa je nagnen k takim težavam, se ga izolira recimo, ne? Doma, mogoče je droga ali pa substanca še vedno na voljo, ne? A si tukaj kaj opazila kakšne specifike tega obdobja? Ja, mislim, kar je bilo zanimivo, mi smo imeli ves čas stik z uporabniki, a ne, preko spletnih aplikacij, prek telefona. Eni so se tako precej odmaknali v tem času, recimo, niso želeli niti nekih ful stikov. Za ene je bil pa celo ta stik preko spletnih aplikacij še celo boljši, kakor pa v živo. Pri enih je šla terapija lahko recimo ful naprej, zato ko so se ljudje dejansko počutili malo bolj varne, ko so bili doma. Ko glih prav distance je bilo, da so se lahko še malo bolj odprli. Smo pa opazili, nekako smo naredili tudi eno tako mini anketko raziskavcev, da uporaba alkohola je šla gor, zdaj med krizo pa marihuane, uporaba stimulansov se je pa znižala, ne? Kar je tudi nekako dost logično, ne? Ker so ljudje pač to bolj povezujejo žuri. Ne? Tako videli smo, da so ljudje se tudi obnašali dost samozaščitno, v smislu, da ne, ljudje, ki so bili navajeni, zanimalo se, kaj se bo zgodilo z ljudmi, ki so bili navajeni vsak vikend hoditi ven, a ne? Kam bojo zdaj šli, zdaj bojo pa kar naenkrat doma. A ne? In ko smo jih malo sprašvali, kaj se dogaja, smo videli, da so se ljudje tako zelo samo zaščitno dost dobro obnašala, ne? Ali so imeli žure po Skype-u, ne? Ali so imeli pa neko, so si naredili neko tako ožjo skupino ljudi, ne? Se pravi neko družino v narekovajih ali pa skupno gospodinstvo, ne vem, pet ljudi, s katerimi so se družili in so ga tudi žurali, ne? Zunaj tega kroga se pa niso družili. Zelo majhen procent je rekel, da so dejansko hodili ven, pa tako da smo videli, da so bila neka tveganja, ne? Tako da smo probali tudi tukaj zelo vplivati na uporabnike, no? Na kakšen način še zmeri se zabavati, skrbeti za socialne stike, pa ne riskirati neko prenosa okužbe, a ne, sprav to je bil en nivo. Zdaj, te ljudje, ki imajo pa malo večje težave, tle se pa vse sorte kazala, ne. Recimo največja stvar, ki smo jo videli, ne, mislim, najbolj problematična stvar, ki se nas je nekako najbolj skrbel, so bili te mladi, s katerimi delamo, ko so pač veliko na ulici,
ki imajo doma zelo neurejene razmere. Ne? Nekateri so tudi po zavodih stanovanjskih skupinah, zdaj so se te vse zaprle recimo v času korone. Razen tisti, ki so bili po sodnem odloku, so pač bili še zmeri v zavodi, ostali so šli pa domov. Ne? Se pravi, so imeli tle mladostnike recimo, ki so bili pač izven doma drugače v zavodih v nekih nastanitvenih skupinah, zato ker pač doma niso mogli biti, ne? Pa so šli pa kar naenkrat v krizi, so šli pa domov. Ne? In tako, so kar tako presenetljivo dobro funkcionirali v resnic, ampak pa na neki točki so se pa začele stvari malo lomta, ne? So začeli hoditi spet ven na ulico in tako. No. Tako da probali smo imeti čim več stikov z njimi, probali smo tudi res rešiti čiste akutne težave, ki so nastajale, a ne, ali z nastanitvami, ali s tem, da dejansko, ne vem, imeli smo pač uporabnike, ki so bili, ne vem, nek par enih prijateljih izven Ljubljane, pol je bil kar naenkrat mestni prevoz ukinjen, medmestni prevoz, niso mogli nikamor iti, ne, smo jim pol mi recimo hrano vozili in take stvari, tako da vse sorte je bilo, ne. Kar je bilo pa zanimivo, je bilo pa to, da za marsikoga je bila pač ta kriza zelo obremenujoča, sploh glede finančnih težav, stanovanske problematike, teh čisto osnovnih preživetvenih stvari. Ne? To se je res videlo. Sploh recimo po nekaterih ljudeh, ki se preživljajo študentskim delom, kakor naenkrat pač dejansko niso imeli več keša, pač niso imeli denarja za jest dejansko. Ne? In to je bilo vse čisto preslišano. Ne? To je bilo res, pač res slaba, res slabo strani države je bilo to res slabo urejeno. Ne? Ljudje so bili v eksistencialnih stiskah čisto preživetvenih. Po drugi strani so pa recimo bili ljudje, ki so drugač imajo velike težave z anksioznostjo, socialnimi fobijami, paničnimi napadi in tako, za kjer smo pričakovali, da se jim bo zdaj med krizo ta stvar zelo poslabšala, ne? Pa se jim ni. Marsikdo je rekel tako, v bistvu sem ful v redu, a ne? Končno noben name ne pritiska, da moram karkoli, a ne? Pač moram biti sam doma. Druga stvar je pa tudi ta, da svet je šel zdaj v neko anksiozno stanje, a ne? In en je prav rekel, zdaj, prvič v življenju se počutim, da je moja notranjost v sozvočju z zunanjostjo. Ne? Prej sem bil v zmeri, me je totalno stiskal, v anksioznosti sem bil v paniki, a ne? Vsi ostali so bili pa kao cool, a ne? Zdaj smo pa vsi na istem in se končno počutim doma. Ne? Tako da, ja, taka kolektivna kriza, mislim, kolektivna anksioznost. Ja. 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 Zdaj, tematiko, kateri se bova pač nekako probala pokriti, mogoče iz neke drugega zornega kota, kot mogoče sem jaz bil navajen tekom odraščanja ali pa kakšna je narativa v družbi, ne, je odvisnost. Ne. In mogoče lahko začneva čist pri sami definiciji odvisnosti, ne, tako kaj ponovati v takih pogovorih. Ne. Kaj v bistvu sploh je odvisnost? Mogoče lahko začneva iz kliničnega stranija, ne, pa pa mogoče kako ti vidiš to, ne. Ja, pač po defaultu je odvisnost je neka ali pa zasvojenost, ne, je neka pač navada ali pa neko vedenje. Neko vedenje, s katerim človek nadaljuje, prez kjer ga nekako ne more, kljub temu, da se zaveda, da mu povzroča škodo, ne, prav, da je zanga škodljivo. Zdaj, imamo različne vrste odvisnosti, a ne, zdaj od določenih substanc recimo je lahko človek tudi telesno odvisen, to pomeni, da se pač zaradi njega stalnega vnosa ene snovi od zuni, se spremeni biokemija, pač biokemijsko delovanje telesa in človek vaš čas rab ali pa žival ali kakorkoli rab to substanco za to, da lahko pač normalno živi. Se pravi, receptori se prilagodijo, a ne, tako pride recimo pri heroinu, pri alkoholu, pri benzodiazepinih, a ne, pride dejansko do tega, da če ti telo oziroma receptor je, ves čas bombardiraš določeno snovjo, se bo tvoj organizem na to prilagodil tako, da se bo število receptorjev zmanjšal in ko ti boš nehal vnašati to snov, boš imel tegnitveno krizo, ki se kaže čist fizično. Ne? A te lahko tukaj vprašam, recimo pa enemu primeru, ne? Čeprav razumem. Se pravi, mi dva iz ulce potegneva na ključno 10 ljudi, pa jih recimo priveževa, pa jim začeva dajati heroin en mesec. Ne? A to pomeni, da bo velik odstotek teh ljudi postalo odvisnih od heroina? Se pravi, bojo hotel tudi po tem obdobju, a ne, vzemati heroin prostovoljno? Ja, tle je bil recimo je ena zelo zanimiva stvar se na tukaj pojavila. In sicer ta, da
Ja, en nivo odvisnosti je telesna odvisnost in dejansko tvoje telo rab neko snov za to, da lahko preživi, ampak palka, mislim, da zato, da ne čuti nekega neugodja, ampak po določenem času, recimo 4 dni, en teden, ne, ta kriza mine in se ti telo spet prilagodi nazaj. Ne. In ta čist biologističen pogled na odvisnost, ne, telesen pogled, recimo, to krizo postavlja dosto v ospredje telesno. Ne. Ampak recimo zelo zanimiv je bil ena stvar je zelo zanimiva in sicer ta, da pri ljudeh, ki se jim daje recimo morfinske analgetike, ne, se pravi protibolečinska zdravila na bazi morfi ali pa ki so opijati, jih zelo veliko ne razvije telesne odvisnosti od tega. Ne? Sploh nimajo krize neke baš, pol, ki nehaš s tem. Eni pa ja. Ne? In recimo zanimivo je bilo, ko so opazovali vojake po koncu vietnamske vojne, v Vietnamu se je zelo veliko ljudi vojakov navarili na heroino, ne? Ker dejansko pač, tam je heroin je bil, alkohola ni bilo, heroin je pa bil. Ne? In ko so prišli nazaj, mislim, da je 80% jih je ustrezal kriterijem za odvisnost, se pravi zelo veliko jih je bilo navlečenih a ne, na heroin, ampak v veliki večini, ko so prišli nazaj domov, so s tem nehali. Samo določen procent je s tem pol nadaljeval. A ne? Se pravi, tle vidimo, kako je bila recimo odvisnost od heroina nek poskus prilagoditve na grozne okoliščine, ki so jim bili te ljudje tam izpostavljeni, a ne, in je bila, pač heroin je bil neko sredstvo za pomiritev za njih tam, za regulacijo, ne, pa ko so prišli nazaj domov, ko se je pač okolje spremenilo ali pa normaliziralo, so se v bistvu skinali iz tega, ne, ni bilo problema z odvisnosti. Razen tisti, ki niso mogli predelati stvari ali pa ki so imeli že odprej neke travme ali pa neke težave, so pa pač ostali noter v tem, ne. Tako da pri odvisnosti je zmeri treba gledati pač dejansko, da, a veš, tudi to je treba videti, a ne, veliko ljudi uporablja droge, alkohol, določena vedenja, počne, a ne, cel življenje, pa nikoli ne postane odvisen od tega, a ne. Pač jaz se v svojem delu veliko srečujem z ljudmi, recimo, ki reče, ne vem, cel življenje sem lahko vsake tok časa vzel, ne vem, ekstazi, to uno tretje, spit, ganjo, alkohol, kar kola, ne, ampak sem pa prvič probil kokain, sem pa vedel, da bo pa problema, ne. In obratno, ne, nekdo reče pa alkohol, ne, za eno drugo substanco, se pravi, vsakmu človeku neka substanca nekako lahko povzroča težave, lahko pa pač nobena ne, a ne. In pač moj pogled na to je dejansko, da vedno se je treba vprašati in tudi, kad delam z ljudmi, vedno delam na ta način. A ne? Ne, kašne težave imaš zaradi drog. Ok, tudi to je ful pomembna stvar. Ne? Kašne težave ti kokain povzroča, to tudi človek mora pač imeti in zaradi tega ponavad pridejo. Ampak s tem nimajo problem. On ve, kašne težave ima zaradi tega. In kljub temu, da ve, vedno znova pač to začne uporabljati. Vredno kaj, ne? Balansira pluse pa minuse, pa ja, se odloč. Ne? Ampak tle se gre za to, da se je treba vprašati, na kjero potrebo ti odgovori ta substanca. Se pravi, kjero je tisto počutje ali pa tisto stanje, v kjer ga te ta substanca da, ker ti to odgovori na eno temeljno nezadovoljeno potrebo, da ne moreš nehati s tem, kljub temu, da veš, da ti škoduje. A ne? A veš? In pri enih je to recimo, ne vem, heroin je recimo zelo močen analgetika, ne? Tudi morfin se uporablja za analgezijo, se pravi za terapijo bolečine. In naši možgani ne zaznavajo razlike med psihično pa med fizično bolečino. To je isto. Ne? Se pravi, tipično, kar ti nek heroinski odvisnik pove, ti bo povedal, ko sem prvič probil heroin, sem videl, kako se vsi ljudje v bistvu vaš čas počutijo. Ne? Sem se prvič počutil normalnega. Sem prvič ugotovil, da me tle noter nač naboli. Sploh nisem vedel, da imam tle noter eno lukno. Ne? Se pravi, zapolne neko stvar ali pa te spravo normalnost. Ne? In odgovoriti na neko temeljno nezadovoljeno potrebo, ki jo imaš, ki jo nisi imel zadovoljene kot otrok, ki je eksistencialna zate, ki je preživetvena, zato tega ne moreš spustiti. Ne? A veš? In pa imamo pa tle še te dopaminske nagrajevalne mehanizme, ki jih je pa narava naredila zato, da je nagradila vedenja, ki so evolucijsko ugodna. Ne? Se pravi, ne vem, ki je pleme, pravi ljudi najdel hrano in je začel šopati dopamin. Ja, pa med si najdel, ne? Super. Ja, in je začel šopati dopamin, zato da te je to motiviralo, da si to pa če naprej počel. Ne? In to je pač na bazi naših čist osnovnih, na te čist
nizki bazi možganov, ne mislim nizki kot slabi, ampak te čisto osnovni bazi možganov. Ne? Primarni. Ali? Primarni, ja. Je dopaminski šus, je enako preživetje. Ne? In recimo določene droge, določene substance sprožijo zelo velik dopamina. Ne? In to je za tvoje možgane, je to, ok, to je življenje. A ne? In kaj se enkrat ustvarijo te tokokrogi, je to zelo težko spustiti. Zato, ker tvoje možgane dejansko to dojemajo kot nekaj, kar je za preživetje nujno. Kar ti moraš narediti. Kar ti moraš narediti, če ne boš umrl. Ja, ja. In ostala vedenja so lahko tudi tako. Ne? Tle ni nujno, da so sam droge. Tle je tudi hrana, recimo, ne? Disociacija. Recimo prvo urodje, ki ga že dojenček ima, še predne se lahko sploh premika. Ne? Takrat, ko mu je težko, pa ko se rab nekako potolažati, če ni staršo, ko bi ga lahko potolažali, pa če so starši nasilni, zlorabljajoči, depresivni, odvisni od substanc, vse sorte, se pravi odsotni. A ne? Prvo sredstvo, ki ga dojenček ima za to, da se lahko umiri, je disociacija, je odklop. To je prva droga, ki jo vsi imamo. A ne? Druga je ponavad hrana. A ne? Se pravi, če ni staršev ali pa skrbnikov, ki znajo dobro odgovoriti na otrokove neke osnovne potrebe, a ne, ki ga znajo pomiriti, si bo otrok, se pravi, če ni neke te varne navezanosti, si bo otrok poiskal nekaj drugega, a ne. In vedno ve, ok, meni je težko, mame, očeta ni ali pa ne vem, sta, pač so odsotna, jih sploh ni, ali pa mi celo povzročata bolečino, ne? Ampak tamle je pa omara, pa piškoti in medtem, kaj jaz jem te piškote, se pomirim. Ne? In to je vedno tako. Se pravi, človek ustvar s substanco, ali pa s hrano, ali pa z vedenjem, najprej neko varno, predvidljivo obliko navezanosti. Ne? Ti veš, da bo to zmeri tam in da bo naredil točno to, kar rabaš. Ne? In na začetku je to super, je ful fajn, vse je krasno, deluje. Ne? S časoma dobiš rata pa problema. Ne? In s časoma substanco razviješ isti način navezanosti, kakor si ga imel recimo starši. Ne? In za odvisnost je tipična ta nek dezorganiziran stil navezanosti. Ne? Se pravi, nikoli ne veš, kaj bo. Včasih naredi to, kar rabaš, včasih ti pa povzroči fulene škode. Ne? Tako kot pri staršu. Ne? Recimo, mama včasih se odzove ljubeče, včasih pa čist znori. Ne? Zato, ker je pač ona v takem stanju. To govorim za ljudi, ki so imeli pač tak način odraščanja. Ne? Tako da, no, pa je pa tle še socialno okolje, ki je pa pri odvisnosti tudi blazno pomembno. Ne? Ne vem, če gledamo, kako ljudje zdaj živimo, to, da smo za normalnost vzeli to, da gre otrok pa enem letu za 8 ur v vrtec, recimo. To je popolnoma nenormalno. Ne? Čist nenormalno. Pa to smo kar nekako ponotran. Za našo družbo je to pač tako. Ne? Po enemu letu je treba iti v službo in to je to. In otrok gre v vrtec, v skupino otrok drugih za 8 ur, kakorkoli lepo vzgojiteljice za njih skrbijo, to za otroka pač ni idealno okolje. To je fakt, a ne? Yeah. Tako da in socialno okolje, starši so pač absolutno preveč obremenjeni in pač svet, v kjerem živimo, smatra nek burnout, že čist kot neko normalno stanje ali pa celo zaželeno stanje, a ne? Treba je delati, vem, hoditi v službo, biti produktiven. Družine so tudi precej izolirane, ne, a ne, nehala se je ta neka skupnostna oskrba otrok, ne, živimo zelo ločeno drug od drugega, zelo dislocirano, družba je zelo nesuportivna in tudi v primeru kakšnih kriz, recimo, kjer je pride človka, ne, ni prostora, ni neke varnosti za to, da lahko človek mirno oddela to svojo krizo, a ne, ampak je pač ideja čim prej to krizo ustaviti in čim prej vrniti človeka nazaj v normalno življenje, a ne, se pravi. Tako da tle je ful enih stvari, na kjer je treba gledati. Ja, se s tem našim razvojem, ne, vedno prihajamo do takih zidov, ki se mogoče klešajo z našo biologijo, ne, in pol povzročajo škodo, ne. Se pravi, ne vem, primer, ki sem dal za med, ne. Med je bilo zelo težko najdati, ne, ali pa neko tako koncentrirano vrsto sladkorja, ne. Danes je to zelo enostavno narediti in zato je zelo poceni in zato je zelo dostopno, ne. In jaz, mislim, zadnja leta spremljam, kaj se s cukrom dogaja, ne. Kaj je nam postalo normalno otrokom dajati, ne. In po moje ni dobro, ni zdravo, da se spustiš v to noter gledati posledice, ne, ker pol vidiš to grozljivko, ne, ja, se dogaja. Da drogo v bistvu prodajamo v trgovinah, ne, in jo dajamo otrokom, ne. Ja. Ampak ja, to je ena izmed drog, ne. Ja, se mogoče zaradi tega je ta tema toliko zanimiva, ne, zato ker na nek način smo vsi v stiku z njo, ne, z odvisnostjo.
Jaz bi celo rekel, da neposredno, vsak od nas je odvisen od nečesa. Ne? Sem treba se malo mogoče opozovati. Ne? Ja. Če pa govorijo o substancah, je pa verjetno ima nekoga v bližini, ne? V družini ali pa ja. Med prijatelji. Ne? Mene je ful presenetla ta, recimo ena raziskava, zdaj, ko so jo objavili tudi v naših novicah, ko so gledali te adverse childhood experience, reče, se pravi te otežujoče, kakor otroške izkušnje. A ne? To je pač nek standardiziran vprašalnik, ki se uporablja, kjer se pač ljudi sprašuje, čemu so bili recimo izpostavljeni kot otroc, fizičnemu nasilju, spolnemu nasilju, psihološkemu nasilju, alkoholizem staršev, revščina, psihiatrične težave staršev, tako en, mislim, da je 10 enih parametrov in dejansko je pokazan, da več, kakor je bilo teh adverse childhood experience, kakor jih je otrok imel, ne, večja je pol tveganje za odvisnost za naprej. Tako, tak neposredna korelacija, kar je v bistvu totalno logično, ne. In recimo slovenski rezultati so v primerjavi z ostalimi tako katastrofalni v procentih, res. Ne vem, tako res, ne spomnim se zdaj številk, ko sem slaba, ampak mogoče malo po linki se je bilo na MMC-ju je bila raziskava objavljena, tako res grozen. In sploh alkoholizem, recimo odvisnost je tle, je ful visok v Sloveniji. Fizično nasilje tudi, psihološko nasilje, mislim, tako spiking v primerjavi z... Mislim, da je bilo v Nemčiji, Avstriji, pa še nekje v Evropi še narejena. Ne? Tako da, ja, pač Slovenci imamo že sploh alkohola, ne? Je res ena taka nacionalna droga, ki je totalno sprejeta. Ne? Res je, ja. A tukaj govoriva, čeprav razumem, da otroci zaradi teh izkušenj dobijo neke travme. A se lahko temu tako reče? Ja, lahko se, seveda, lahko se tudi temu tako reče. Ne? In, pač travme in ne suportivno okolje. Ne? In tle je tudi to treba pol gledati, ne vem, zakaj je toliko več ne vem, ljudi v zaporih, ki so recimo iz skupin, ki so marginalizirane, a ne, priseljenci, ne vem, temnopolti in tako, a ne, tle pač en otrok, ki živi v Bronxu, ima že po defaultu pač slabši štart, dosti slabši štart, kot en belc, ki živi, ne vem, drge, a ne. In če so se starši preživljali, ne vem, s preprodajo drog, oče je šel v zapor, kaj bo pol trok pri 15 letih naredil drugega, kakor pač začel delati tudi sama. Ne? Se pravi, tudi ta osnova je tle res problematična. Ne? Ja, sej, recimo, če se midva zdaj postava nekak na pozicijo družbe, pa opredeljujeva, kako družba naj bi reševala te probleme, ne? Se mi zdi, da se ful škode naredi, ker se poenostavlja stvari. Ne? In v tej tematiki bi bilo poenostavljene recimo, ne, da si nekdo sam zbere, da je narkoman, recimo. Ne. Veliko poslušalcev ima verjetno izkušnje, greš čez center, nek narkoman pride do tebe in te prosi za nek denar, oziroma se ti laže, da pač rab za vlak ali pa nekaj podobnega. Ne. In se mi zdi, da je dost v dostih glavah, a ne, ta stvar. Ne. Si je sam zbral. Ne. In pol iz tega sledi, si je sam kriv, ja. Za vse to in z tega sledi ne smemo mu pomagati. Ne? Ja. Treba ga je v bistvu kaznovati. Ne? Ja. In tukaj je po moje ta srž problema, ne? Ker so opredelili, imamo genetske, genetske predispozicije za odvisnost, ne? To je zagotovo, pa imamo okolje, ne? Nurture, nature, potem imamo pa še nek stanje, v katerem on je takrat. Ne? In vsega tega si on ni sam zbral. Ne? In potem pa mi rečemo, ja, on si je zbral vzeti drogo, ne? Ja, len noben si nas bere sam biti odvisen, ne? Tako dejansko ne. Ko ljudje začnejo z uporabo drog, noben nas začne za to, da bo enkrat odvisen pa na cesti. Mislim, mogoče kdo, ampak to je zelo tako, ne? Ja, ja. In tle se je zelo veliko naredil s tem, ko se je odvisnost začela obravnavati kot bolezen, recimo. Ne? To je bilo po eni strani, je bilo to zelo, zelo dobro, zato ker je dejansko se ljudje malo drugače začeli to razumeti. Ne? Po drugi strani ima pa to tudi past, ne? Nisi sam kriv ali pa to je bolezen, ker s tem lahko se človek a priori postavi v pozicijo žrtve. Ne? Istak ne moram nač narediti, tako sem odvisen cel življenje, bom odvisnik in to je to. Ne? Skratka, to ni čist. Res, se pravi, obe stvari sta držita, ne. Kako najdeti balance, ne, pri obravnavi. Ja, zlatih, ne? In tudi, a veš, pač
ljudje, ki rečejo, sam si je kriv, sam si je zbral, si lahko takoj neha, ne? Pač zagotovo nimajo ali lastne izkušnje, ali pa izkušnje nekoga bližnjega, ki je čez to šel. Ne? Ker šele, ki spremljaš za dosti ljudi, ki se res borijo z odvisnostjo, ne? Vidiš, koliko je težko prideti iz tega ven. Ne? Že iz samega tega odvisnosti v substance je težko prideti. Ne? Ampak vedno moraš gledati tudi vzrok, se pravi, zakaj je človek rad odvisen od nečesa. Ne? Nekdo, ki nima nobenih travm, ki ima vse ok, ima zelo malo možnosti, da bo imel problem z neko uporabo substance. Ok, ima tudi, ampak manj, kot nekdo, ki prihaja iz nekega ful težkega okolja. Ne? In zdaj, če tle, dava vse skupaj. Ne? Recimo, nekdo, ki je že itak iz okolja, kjer ima že itak slab štart, recimo, nižji socialen sloj, ne vem, starši imajo probleme, a ne, že itak je tle slab štart, a ne. Pol recimo doživlja v šoli tudi, ne vem, bullying, odrinjeni so na stran in takrat, ko se človek počuti ogroženega, ponavad deluje pač na različne načine, a ne se začne braniti, tako ali drugače, ali pa si nekako proba vzpostaviti mesto v družbi, v plemenu, kakorkoli, da bi bil nekako sprejet. Ne. Velikrat so pol taki otroci, se jih nekako skupi vleče, a ne. Te, ki imajo težave, te se ponavad skupi začnejo združvati. A ne. In pa velikrat pridejo substance zraven, ne, ki prinesejo zraven spet en kup enih novih težav. Ne. In pa rata odvisnost in v sklopu odvisnosti ljudje doživijo še ogromanje enih travm, recimo. Ne. Tudi ljudje, ki pridejo odvisnost ne s toliko travmami, recimo, jih pa tekom odvisnosti doživijo zelo velika. Ne. Ja, ni lepo življenje, ne. Tudi kako sva omenila. Ne. Noben si sam tega ne bi najbrž zbral z jasnim pogledom. Tako, ne. Ja. Sigurno je nekaj bolj kompleksnega, ja. No, tako jaz iz svojega vidika probam. Ja, gledati, ja, ne. Seveda. Pač, seveda. Mi smo si zelo podobni, ne, tako da... a poznaš ta eksperiment, ki je bil narejen v 60-ih ali 70-ih, ta podganji park, ja, ne? Ja. Zdaj ne vem, koliko je to v stroki tretiran kot nek kredibilen eksperiment, ne, ampak vem, da je men ful pomagal tako zelo na hitro, zelo na jasno perspektivo na substance, ja. Spremeniti. Ne? Ja. In v bistvu je bilo tako, da vedno, ko delamo neke raziskave z drogami, recimo kokainom ali pa heroinom, ne, jih ponovat dajemo podganam, ki živijo v zelo slabih razmerah. Ne? V kletki, brez družbe, belo je vse, mislim, popolnoma napačno okolje. Ja. Ali pa obratno okolje od naravnega okolja za podgano. Ne? Ja. In potem tukaj delamo študijo odvisnosti. Ja. Ne? Aha, kokain je zelo, zelo odvisen za vse, v vseh primerih. Ne. Potem je bil ta gospod, psiholog, Alexander. In v bistvu so naredili ta pasija nebesa. Ne, podganja nebesa. Podganja, ja, ful so sem imeli dober. Ja, pač vse so dali noter, kar bi si podgana lahko želela, ne, družbo in vse. Ne. In v bistvu ni bilo overdozov, ne, če se prav spomnim. Pa ni jih brigal v bistvu tisto kokaina. Ja, vsake toliko so vzeli, ampak... Ja, ampak ne prav veliko. In tudi zanimivo je bilo, da so dali noter podgane, ki so bile odvisne od heroina, recimo. Aha, ne? To niso. So jih dali noter v tisto okolje in niso imeli nekega ful interesa potem, da bi prav zelo pritiskali na tist. Zato, ker so se lahko družili z drugimi podganami. A ne? Ja. In jaz mislim, da je ta eksperiment je dosti bolj ilustrativen, kakor pa to, kar si rekel. A ne? Daš v kletko podgano samo in tam pač edina stvar, ki jo ima, je tista ročka, da je da vsaj malo ugodja. Je valjda bo šla kaj, kaka pa bo gledala v tiste rešetke. A ne? In a veš, v bistvu, če tako pogledamo, smo zelo podobni sceni, smo ljudje. A ne? V blokih živimo, v nekih kletkah. Isto je, izolirani drug od drugega. In recimo, meni je bilo ful zanimivo, ko smo delali leta 2014 ali 2015, smo delali raziskavo o novih sintetičnih drogah na Drogartu, ker nas je zanimalo, kako so zdaj te nove droge prišle, takrat je bil ta mefedron, metilon, pač takrat takrat se je že malo umirili, no, ampak smo probali za nazaj videti. Predvsem nas je zanimalo, kaj ljudje imajo od tega, a ne, pa zakaj še vedno jemljajo te recimo nove droge kljub temu, da ima doma prišel nazaj, a ne, pa tako, no. Ampak, skratka, ena stvar, ki je bila tam zelo, zelo pomembna za me, je bila to, delali smo intervjuje z uporabniki in velikih je bilo mladih, a ne, in pol, recimo, smo jih vprašali, kako pa to zgleda, ne, kak res je žurat, recimo, na mefedronu ali pa na trimamaceju, na sladoledu, a ne.
Rekla, ma se ta žur sploh ni tako pomemben, veš, bolj je to, ko pol pač pridemo k nekomu domov, a ne, pa se usedemo, pa damo pač sladoled na mizo, pa se ful pogovarjamo, a ne, in se ful pogovarjamo in vse si lahko povemo in se pogovarjamo in pogovarjamo in pogovarjamo, ne. In takrat tisto je bilo meni res zelo pomemben, ker sem, nekako mi je res kliknil, koliko te mladi ljudje zdaj ali pa ljudje, koliko krepenimo po tem nekem pristnem človeškem stiku, a veš, ko imaš cajt, pa ko se srečaš, res, ko se odpreš in se srečaš, a ne, in te substance, ko dejansko odpirajo, ko sprostijo, a ne, spravijo ljudi v en zelo tesen stik lahko, a ne, ko ga drugač brez substanc sploh ne znajo dosežti. Prvič zato, ker nimajo zadost prostora za to, drugič zato, ker jih noben ni tega naučil, ker tudi starši sam divjajo iz enega konca na drugega, tretjič zato, ker so se otrok zelo navadili komunicirati prek socialnih omrežij zdaj, a ne, face to face, so zelo anksiozni recimo, a ne, in sploh nimajo izkušenega tega pristnega, varnega človeškega kontakta. In na patogenih substancah ga pa doživijo, a ne, in imajo to izkušnjo. In tle vidiš, koliko je, tle se mi je zelo pomembna, se mi je zazvenela pač ta potreba, ne, ta potreba po pristnem stiku, ki jo res manjka, ker ljudje sploh nimajo občutka, kako je, če si z nekom res z odprtim srcem v enem res tesnem stiku, a ne. Ampak, če je ta stik samo pod vplivom drog, to prinese sabo lahko ful enih težav, a ne, valjda, prej ali slej jih prinese. Prvič to, da se odpreš človeku, ko se mu mogoče drgač ne bi, a ne. Drugič pa to, da pač drugačno moraš, kakor s pomočjo substanc in pa, da pač prinese sabo še vse ostale težave, ki jih ima uporaba substanc. Ne? Ja, zdaj, če sva govorila o tem, o teh podganah, pa da je okolje važno, ne? Kako vi tretirate nekoga, ki pride, jaz imam problem, že tukaj se je malo sfiltrirar, ne? Kaj en, ki pride vnaprej, pa reče, jaz imam problema, pa želim pomoč, ne? Je že nekako sfiltriran, ne bi rekel mogoče, da je najhujši primer, kar obstaja. Ne? Ja, bi, veš, tudi pridejo ljudje, ki so res čist na tleh. Ne? Aha, ali pa jim je to neka zadnja... Ja, aha. Mislim, človek, ki pride po pomoč zaradi uporabe drog, nikoli ne pride takrat, ki še misli, da bo lahko sam pohendlal. Okay. Ponavadi pridejo takrat, ki so že ful velikrat probali sami, pa jim vsakič znova ni ratala. Ne? Sprav, zame in jaz to tudi pač ljudem povem, zame je to, da prideš po pomoč in nekomu ki ga prvič v življenju vidiš, poveš svoje darkest secrets, ne. Zame je to tako eden izmed najpogumnejših dejanj, ki jih človek naredi, ne. A veš, zame je vsak človek, ki pride na svetovanje, na terapijo, zaradi teh stvari je heroj. Res, tako to je ful težko, a ne. To ni easy. Samo sebi tudi priznati, da ne zmoraš, a ne. In pol pač vidimo, kje on dojema problema, ne. Recimo, in postavimo in delamo na tem, da si postavimo za dost nizke cilje, sprav ne previsokih. Zato, ker človek, ki pride na svetovanje, kot sem rekla, je prej že 150-krat sam nehal, ne, pa mu ni ratal. In ne rab zdaj še enkrat, da fejla. On rab, da mu rata zdaj. Rab, ali pa ona, rab potrditve, a ne. In je boljš postaviti mehne štenkce, pa vsak teden to mehno štenkco dosežt, kukor pa previsoko, pa da spet fejla, a ne. Tako da tle jih probamo bolj nazaj držati v bistvu, a ne. Ne vem, nekdo, ki pride, pa reče, ne vem, jaz porabam vsak dan 3 grame kokaina, od jutra naprej pa hočem nehati, a ne. Pa že 5 let to počnem, a ne. Na silo, willpower, ja, bomo vprašali, bomo rekli, mogoče to ni ravno najboljša ideja, a ne. Dajmo probati najprej, ne vem, velikrat začnemo tako, da si človek sam zapisuje uporabo najprej, recimo, da vidi sploh koliko uporab, kdaj uporab, kje so triggeri in da pol iz tega njegovega vzorca uporabe rečemo, ok, kaj lahko naredimo, ne vem, mogoče kasneje začneš, ne začneš ob 9. zjutraj, mogoče začneš ob 2, ne, mogoče na mest, ne vem, da vsako uro si narišeš eno črtico, si vsake 2 ure, mogoče, da si narišeš tako, ali pa malo tanjšo, ali kaj zdaj pri tebi deluje, ali pa da res čist nehaš v čuba, ne, pač ful je odvisen od človeka do človeka, kaj deluje in vsak mora sam pri sebi odkriti, kaj njemu deluje, vsak človek je drugačen, tle ni recepta, ne. Pa seveda je treba delati tudi z socialnim okoljem in upoštevati vse to. Ne? Nekdo, ki je recimo, ne vem, zgradil svoj biznis na kokainu, pa mu je to način preživetja, pa ta glaven način, prek kjer ga se tudi identificira, ne? Se zaveda, da če bo on zdaj le nehal s tem, gre lahko vse v tri krasne. Ne? In je treba pač pretehtati, kaj zdaj za enega večje tveganje. Za enega je res tveganje, mislim, je to, da reče, ok, bo pa šlo, briga me, a ne?
Za enega pa ne, a ne, in je treba pač počasi stvari speljati. Skratka, individualno je treba postopati od človeka do človeka. No. Delati z okoljem tudi, pač fajn je, če ima človek neko podporo tudi doma ali pa strani prijateljev ali kakorkoli. Marsikdo jo pa nima, ne? Marsikdo pa pride in uporablja recimo na skrivaj, doma sploh ne vejo, da uporabljajo in je treba pol tudi s tem delati. Ne? Pa pred ljudeh, ki so pa mal v slabši socialni situaciji ali pa finančni situaciji, je treba pa zelo poskrbeti tudi za te osnovne stvari. Ne? Človek, ki nima doma, pač najprej mu je treba to zrihtati, pa šele pol se bo lahko skinu iz česar kola. Ne? Ne more se človek na ulici detoksati, pač ja. Nemogoče je to. Osnovne potrebe mora biti najprej zadovoljene, preden greš lahko gora. Ne? Kolik pa je, recimo, ne vem, koliko bo to šokantno za ljudi, da mu rečeš, recimo, ne neha takoj, gremo najprej zmeševati, ne? Ker je malo kontra, mislim, nismo navajeni, ne? Valjda najboljš takoj vse ja. Neko škodljivo stvar neha ja. Delati. Ne? Koliko je po tvojem mnenju takih načinov, takih pristopov v Sloveniji sploh, ne? To, kar vi delate. Ne, to pa ne vem v resnic, ne? Ker, mislim, dober, imamo programe ostale zmanjševanja škode, ki na podoben način delajo kot mi, a ne? Ampak, veš, tle ne gre za to, da rečeš ne nehata, ne? Tle gre za to, da človek pride in reče, zdaj bo od jutra naprej, jaz sem se odločil in bom res nehal. In rečeš, ok, super, a ne? Ampak, deva zdaj mi dva pogledati, kva se s tabo dogaja. In pa rečeš, ok, a misliš, da je to realno, ja. Ne? Glede to, da si tokrat to, že tako ja, probil. Ja, ja, seveda je treba tudi oceniti škodo. Ne? Nekdo, ki je že na robu smrti, pač valjda, je treba pa druge stvari. Ne? Nekatere ljudi tudi ful motiviramo pa napotimo, da grejo v bolnico, ne? Da grejo se res spucati, ne vem, ali na detoks, ali kam drgam v nek nastanitven program. Ne? Pač eni ne morajo biti v tem okolju pa hkrat zmanjšvati. Tako da tle se zelo individualno dela od človeka do človeka. Ne? Koliko je pa teh, recimo, enkrat sem imel pogovor z enim bivšim odvisnikom, Brane Miličevič, on je v bistvu rekel, da obstajajo tudi nekateri, on jim je rekel džombe, ne, ki so na ulici, ne, in oni nikoli ne mislijo nehat, nikoli ne bojo najverjetneje nehali, pa so se odločali. Ne. In kar se kle meni zdi problem je, da mi večinoma take videvamo, ne. Kaj bi ti rekla? Ne vem, te... če, veš, mislim, jaz mislim, da je zelo majhen procent teh, ki se res odloči, ok, to je to, a ne, zame. In to je treba spoštovati. Konc konca je to odločitev vsega posebej, ne. Mar si kdo tudi pa ne vidi neke možnosti druge, a ne, to je v bistvu vse, kar poznajo, a veš, in reče, ok, to je to, a ne, pretežko je nehati in dejansko okolje pri nas ni zadost suportivno, da bi lahko podprli človeka na fajn v okrevanju, recimo. Ne? Ti imaš lahko, ti imaš programe, imaš bolnišnični program detoksikacije, imaš pol nastanitvene programe, a ne, pri kjerih se človek pol res seb sprav naredi, terapevtsko naredi na seb stvari in tako pol reintegracijske programe, vse sorte je. Ne? Ampak, ker človek to zaključ, je pač sama, ne. A veš, in to ni simpel, a ne, imaš ljudi, ki, ne vem, ki so tekom odvisnosti, recimo, so nehali v šolo hodati, a ne, v drugem letniku srednje šole nehal v šolo hodati, pol malo za bluzi, mogoče gre še v zapor malo vmes, ali pa, ne vem, ga dobijo, kakaj ukrade, mu dajo pogojno za par let, a ne, pol se vam skine iz vsega, se full fajta, da se skine, da se spuca, si uredi življenje, a ne, ampak, recimo, se mu vleče pogojna, ne dobi nikjer službe, a ne, ne vem, ponavad, če je kradu, ga nazaposlijo v štecunah, pač nikjer, a ne? A veš, in to, kako je pol to, a ne? Pa se kar naenkrat znajdeš star, ne vem, 25-30 let, z narejeno osnovno šolo, s tem, da ne moreš nobenega joba si dobiti, a ne? Da se živiš od socialne in da te vsi nekak malo drivajo na ropa, ne? In tle je ful problem. Ja, tle je ful problem. Pa še spucati se moraš od... Pa še spucati se moraš, ja. To je težko, a ne? Edine stvari, ki ti daje, mogoče pobegvan iz tega ja. Malo, ne? Ja, veš, spucati se moraš, krat moraš upraviti z vsemi traumatskimi stvarmi, ki so se ti v življenju zgodile. In tudi, ko to vse narediš, štart ni ravno najboljši, a ne? Kaj boš naredil? Jaz sem imela enega uporabnika, ki je pač edina šansa, ki jo je imel, skinul se je z vsega, ful se je matral, tako res je naredil ogromno, a ne? Pa si je najdu službo, a veš, kaj, dobijo službo v nočni izmeni nekje, en mesec je hodil, pa rekel, veste kaj, hvala lepa pismo, kva bom jaz s tem? Ne, in je šel nazaj, ne?
Kako, kje pa vidiš ti največje luknje v našem sistemu pri obravnavanju te tematike? Kje so največje napake, ki se jih dela? Ali pa kje so največje priložnosti mogoče? A ne? Ker ne vem, jaz sem si tako predstavljal, da to, kar ti opisovala, ta način terapije, ena na ena, to je full resursov potrebnih, a ne? In pogledamo pa Ameriko, kjer te resursov ni za ljudi, ne? To krizo, ki jo imajo z, z temi protibolečinskimi tabletami zdaj, ne? Oziroma protibolečinskimi substancami, tam resursov ni za tako posredovanje, ne? In v bistvu, zdaj pa ne vem, kakšna je pa v Sloveniji situacija, če je nekdo res heroinski odvisnik, ker slišal sem, da recimo ta metadonska terapija, ki se dela, ne, oni morajo popolnoma spucani prijati, ja, ne, da sploh lahko vstopijo v program. Zdaj, ne vem. Ja, ne, oni jim delajo tam urinske teste, a ne, in pol pač jim dajo substitucijsko terapijo in krati jim ponovati kupe enih drugih zdravil, a ne. In mislim, veš kaj, tle je treba, jaz mislim, da bi bilo treba stvari čisto obrniti na glavo, a ne. No, vse to me zanima, veš, ja. Že če gledaš to krizo recimo s temi zdravili v Ameriki, a ne, to, kar si omenil, to je ful zanimivo, ne, kako, kako se je to v bistvu vse skup začel, pa zakaj se je začel, pa kako je so, je so upadali in kup enih stvari pri tem, a ne. Od tega, da, da so pač določena farmacevtska podjetja začela te stvari ful pušati na trg, a ne, do tega, da se je pač v tem združenju zdravniškem za protibolečinsko terapijo, a ne, začela bolečina obravnavati kot peti življenjski znak, a ne, se pravi, da je treba terapijo obravnavati isto resno, kot zastoj dihanja, bolečino isto resno, kot zastoj dihanja, kar je čist, ok, ampak to je pol rezultiralo v tem, da so pač ful hiter začeli opijate predpisovati ljudem, zato, ker so jih, ne vem, kolena bolela ali pa glava, a ne, in pa so se na to navlekali, potem je pa prišel zraven pač določeni ljudje iz Južne Amerike, a ne, ki so bili revni, ki so bili že itak odrineni na, na rob, so se organizirali in so videli nišo, a ne, se pravi, in, a veš, problem te Ameri, zato je to prišlo toliko ven zdaj, a ne, ker so dejansko začeli dovor dozo umirati middle class white people, a ne, ki so bili uspešni in ker niso bili neki marginaliziranci, a ne, ki so bili tipa jest, igravci, a ne, in tle je šele pozornost bila, javnosti bila, bila pač je prišla gora, ne. Kada tle je treba v bistvu vse skupaj spremeniti, ne. Pač dokler bojo droge povezane s kriminalom in s kaznovanjem in bo to to, kar je, a ne, bo samo perpetuiral problem glih v tistih, v tistih slojih, ki so že itak najbolj marginalizirani, pa najbolj, pa največji problem je. Že vedno bolj bo poglabljala socialno neenakost, ne. Eni bojo bogateli na ta račun, drugi bojo pa pač crkavali, ne. To, to, to tako je. Se pravi, tle je treba stvari, bi bilo treba res temeljno spremeniti družbeno, v vseh pogledih, a ne. Kaj bi to pomenilo konkretno, recimo, z vidika zakonodaje lahko začneva? Ja, pa zakonodaje je definitivno, z vidika zakonodaje je definitivno to, da kaznovanje ne bi bilo pač prva stvar, ne, ampak da bi bilo, da bi se že zgodi začel, ne vem, že ko vidiš, da ima recimo mladostnik težave z uporabo droga, ne, ne obravnavaš njega kot problematičnega, ampak vidiš, kaj se v družini dogaja, kaj še v njegovem širšem okolju dogaja in pač pomagaš na način, ki je treba pomagati, ne. Če to pomeni, da mama, ki ima hkrat še 4 mehne otroke, pa oče, ki dela cel dan, ne, rabta nekoga, da jim bo pomagal otroke merkati in pač daš to, ne, ali pa ne vem, a veš, ali pa višjo plačo recimo, ne. Se pravi, da se celostno pogleda, kje, kje je problem in, in pač prstop k reševanju, a ne, pa že prej, ne, preprečevanje, ne vem, poporodnih depresij recimo, a ne, preprečevanje stisk, ki jih imajo mladi starši, že to ful vpliva na, na otroke lahko, ki so, ki se rodijo, a ne, preprečevanje revščine, pač to so stvari, ki, ki so ključne, a ne, pol, ki se enkrat problem začne, je že simptom, treba se je prej rešiti stvari, zato da do problema sploh ne bi prišlo, a ne, in tudi pol, ki pač obravnavati človeka, ki ima probleme z uporabo drog, ravnavati njegove težave, njegove jedrne težave, a ne? In težave v širšem okolju, ne, ne, ne kaznovati zato, ki pač uporablja droge, a ne? Ne preganjati mladostnikov po parkih zato, ki travo kadijo, a ne? Pogovarjati se z mladostniki, pač iskati neke nove načine,
kako lahko dosežejo ali pa dobijo neko varnost, ki jo drugačno morajo. Ne? Spravo, tle se je treba lotati stvari čist iz drugih vidikov. Kaj pa imaš kakšne primere, ki so ti všeč globalno, recimo primeri držav, ki se na drugačen način lotevajo te problematike? Ja, pač ta portugalski primer je zelo tak v nebo upijoča, ne? Ampak oni so dejansko dekriminalizirali uporabo drog, zato ko so imeli totalno polne zapore. Ne? In, aha, to je bil glavni razlog. To je bil glavni razlog. Oni niso sploh hoteli rešiti problema. Oni so videli, da to nikamor ne pele, ne? Da imajo ful polne zapore, da imajo ful overdose in da stvar je problema. Ne? In pa so dekriminalizirali uporabo in pač dejansko ljudje, ki so jih dobili z drogami ali pa v prekršku ali pa v kaznivem dejanju, ne? So prišli do pomoči, ne? Do kazni, ampak do pomoči. In so uspeli pač res zelo, zelo zmanjšati negativne posledice. Ne? Tako da tle, ampak tle, veš, tle, jaz recimo se veliko kvarjam tudi s temi raznimi alternativnimi ali pa, ne bi rekla alternativnimi, no, psihiatričnimi pristopi. Ne? Se pravi, drug pristop k pogledu na, na pač težave, ki jih vidimo kot psihiatrične težave. Ne? Imaš določene države, ker ne vem, Italija sploh nima psihiatričnih bolanc praktično. Ne? Ne vem, Finska ima, so začeli zelo dober sistem obravnave psihiatričnih težav v okviru enega programa, ki se mora reči Open Dialogue, ki je čist del psihiatričnega sistema njihovega, ki ni narejen tako, da gre človek takoj, ko doživlja neko akutno psihotično krizo v bolnico, ampak je usmerjen v to, da je človek čim dalj časa doma. Se pravi, in da tim zdravnika, terapevta, medicinske sestre hod domov v družini in dela k družino in pomaga pa človeku nekako prebrodati to akutno krizo. Ne? In tle je, pristop je v bistvu ful podoben kot tle. Ne? Se pravi, ko zaznaš, da je problem, ne obravnavaš človeka kot problematičnega, ampak greš k njemu, v njegovo okolje in vidiš, kaj se dogaja. Kaj se dogaja in kaj lahko narediš, da podpreš njega in celo okolje njegovo, zato, da bi lahko lažje pač pride ven iz tega. Ne? Se pravi, tle je treba zašiftati optiko gledanja. Ne? Po moje to, ne. Doskrat tretiramo take stvari kot, kot vzrok za težave, ne? Se pravi, jemanje substanc. Ja. Ne? V bistvu so pa večino krat, saj kakor jaz vem o tem, so posledica enih stvari. Ne? In če se ne ukvarjaš s to, zakaj je prišlo do tega, da je začel nekdo uporabljati te stvari, ne? Si čez zgrešil point, ne? Oziroma boš težko rešil. A veš, treba iti pa zadost nazaj, ne? Tako, kot sem prej rekla, pač nekdo, ko odrašča, ne vem, ob očetu, mami, kadila ta droge, recimo, ne? In pol gre, ne vem, oče v zapor in ta prvi sin, ki je, pač prevzame biznis za njema, ne? Zvrat, le ni problem v tem, da sin uporablja droge, ampak da je oče dilov. Problem je v tem, da je to njihov edin način zaslužka. Ne? In da vejo, da pač samo na ta način si bojo lahko zaslužili za dost znare, da bojo lahko svojim otrokom tudi omogočili normalno prihodnost. Ne? A veš, in tle je treba stvari spremeniti. Ja, ful je bolj kompleksen problem, ne? Ja. Kakor sem to. Ne? Ja. A sva še kaj izpustila, kar bi mogla izpostaviti? V bistvu, predvsem me tukaj zanima glede te stigme v družbi. Ne? Kako se ti lotevaš pogovorov, recimo z nekom, ki se ni toliko spustil v to tematiko, ne? Odvisnosti, ne? In ima v glavi to klasično narativo, ne? Nekdo si je sam to zbral, ne? V bistvu gre za neko užitkarstvo, ne? Zakaj to delaš? Če ti toliko škoduje. Ne? Ja, mislim, glih tako, ne, da ja, pač večina ljudi, ali pa vse vsak izmed nas, ne, ima določene navade zaradi užitka in samim užitkom ni čist nič narobe, ne, ampak tle je treba zelo razlikovati človeka, ki jemlje droge ali pa pije alkohol ali pa, ne vem, ekstremno športa zaradi užitka, ne, pa človek to počne s tem, da si škoduje in da ve, da si škoduje in da ne more ven iz tega. Tle se pa pol začne trpljenje, tle pa ni več užitka. Ne. In ljudje, ki so recimo tudi na heroinu, vsi pravijo, ne, en let je fajn, po rata pa grozana, ne, po pa ni več niti mal fajn. In tle, noben pač ne postane odvisen zato, ker bi si to sam zbral ali pa sam želel, ker odvisnost je nesvoboda. Tega si pa noben ne želi. Ok, super. Hvala ti, ker si se oglasila. Hvala tebi. Upam, da bo komu uporabno, a ne?
bom te linke, ki sva jih omenila po linku in mogoče se še kdaj videla. Okay. Hvala ti.